Pozdravljeni, dobrodošli v Spodcast. Moje ime je Igor Harp in sem Siolov filmski kritik. Danes mi je v čast gostiti slovenskega igralca, ki je trenutno prav povsod. V kinu, na televiziji, na pretočnikih in seveda na odru. Z mano je Matej Puc, član igralskega ansambla Mestnega gledališča Ljubljanskega, sicer pa ga lahko vidite v seriji Takšno je življenje na TV Slovenija, v Ja, šef na Pop TV, v Hiši ljubezni na Voju, v filmih Elvis Škorc, animiranemu Zgodbe iz čarobnega vrta in kmalu tudi v Ida, ki je tako grdo pela, da so še mrtvi vstali od mrtvih in zapeli z njo. In seveda na odru v Nori radosti, letošnji uspešnici Zakaj sva se ločila. Matej Puc, pozdravljeni. Živa. Kot omenjeno, nenadoma ste v vseh filmih in serijah in v uredništvu smo se že pošalili, da ste naš Pedro Pascal, ki ga tudi letos povsod videvamo. Ja. Kako se je vse to poklopilo? Ne vem, mislim, da neka hecna časovnica, pač večino teh stvari sem naredil oziroma ustvaril že leta ali pa 2 leti nazaj ali pa celo 3 leta nazaj, pa je zdaj en tak moment, da se je vse to zgrnilo pred oči javnosti, istočasno in pol deluje, kot da... ampak smo srečo, da smo jo dosti dela zadnja leta. Teatru pa itak to konstanta, tako da predstave si sledijo druga drugi. Zdaj smo imeli še premiero Osvajalca, to je zdaj najnovejša predstava po tej, Zakaj sva se ločila. Tako. Pa ste se na kateri točki zavedali, da spet podobno tako kot Pedro Pascal v večini vlog igrate očeta? Mislim, se vam zdi, da je to povezano z starostjo ali pa nasploh zdaj te liki bolj pridejo v ospredje v tem sodobnem času? Seveda sem se tega zavedel, no, da je prišel čas zame, da vstopim v te očetovske vloge. Prej so bila ena mlajša leta, so mi bili bolj namenjeni kakšni ti ljubimci, zaljubljeni, to, ko so načeloma nekako tudi najbolj dolgočasne vloge. Zdaj z leti pa zrelostjo pa prihajajo druge, čeprav lahko povem eno anekdoto, da nazadnje, ko so me nekaj klicali in je bilo, tu bo se nekaj snemalo, ena družina, 2 sinova, jaz sem instinktivno pomislil še zmeraj, da zgleda sem jaz za starejšega sina namenjen. Pa ne, ti si oče. In pol, zgleda je to obdobje prišlo teh očetovskih vlog. Ne vem pa zakaj točno, te odločitve prepuščam pač režiserjem oziroma oni vidijo v meni to, je pa res, da sem to tudi sam, v resnici in v teh letih, tako da. Sej, a so lastne očetovske izkušnje pomagali pri pripravi na te vloge ali pač je to nekaj, kar je povsem treba odmisliti? Ne, jaz mislim, da pač naše privatno življenje polni našo igralsko malho in tudi obratno, tudi preko teh vlog, kar se naučiš, spoznaš, ugotovitve ali pa dobre stvari se tudi preneseš v privat življenje. Vse meni se tako dogaja. Tako da gre to vedno z roko v roki. Kaj pa bi bili taki primeri, ki ste se jih v vlogi očeta naučili, da ste potem rekli, nisem pomislil. Ne gre zdaj točno specifično zdaj za vlogo očeta, ampak recimo, ne vem, ko delam eno predstavo, ponavadi večino z tem tandemom Žiga Divjaka, Katarina Morano, ki delata ravno to, Zakaj sva se ločila, ali pa še prej 7 dni in Usedline, se mi zdi, da takrat ker obravnavata zelo take življenjske teme, vse naše vsakdanje probleme in potem, ko se s tem toliko časa ukvarjaš na odru, vidiš, da so ti eni v bistvu problemi čist banalni in da po nepotrebnem si doma stopamo na prste, karkoli in pol si doma rečeš. Mislim, spoznaš, da v bistvu je življenje več kot to in da je to, ne vem, brez veze težiti zaradi ene stvari, ko se lahko imamo lepo. Na tak način. Ko igraš ali pa se ukvarjaš z eno vlogo, ki konstantno je v prepiru, opozarja na neke malenkosti, pol za neko obdobje si doma malo bolj vsaj jaz, malo bolj potrpežljiv. V takem smislu. Tako, da bi zdaj se konkretno, to pa mi je dalo dober očetovski moment, ne spomnim se trenutka, da bi se...
Dokaj, če še enkrat zadnjič omenimo Pedra Pascala, on pa je prav rekel, da zato, ker sam ni oče, ker se je odločil, da ne bo imel družine, da to, da igra tolikokrat očeta mu da razume druge ljudi lažje, kako je biti oče na nek način. Ja, se strinjam, pa ne strinjam. To je vseeno ta, da si v privat življenju oče, vseeno je neka... Mislim, verjamem, da mu da nek uvid v to, ampak... Te neke, se mi zdi, skrbi, ki jo imaš skozi za svoje otroke, ki je traja 24 ur na dan, se pravi, odkar se ti otrok rodi. To pa se mi zdi, da tako sam starši to v resnici začutijo. Je pa seveda približe, kar je meni fajn za nekimi drugimi vlogami ali nekih negativcev ali karkoli. Mislim, razumem ta pogled, da ko se ukvarjaš z nečim, kar nisi ti, da tudi to bolj razumeš. Ja. Ampak to z tega očetovskega vidika se mi zdi, da te neke, ne vem, jaz osebno ne bi si lahko predstavljal, da te skrbi za otroka, ampak kako globoka je ta skrb, pa do te globine ne bi začutil, če sam ne bi bil to. Trenutno najbolj v ospredju je serija Takšno je življenje, ki jo pač spremljamo vsak vikend na TV Slovenija in zaenkrat smo videli zgolj 3 epizode, kjer se vaš lik šele vzpostavlja. Kaj lahko pričakujemo od Gregorja Križaja v preostanku sezone? Ja, pač to je nek stvar tega žanra, da stvari počasi prihajajo, da se počasi navadijo. Tudi v sami seriji je bolj v ospredju lik moje žene. Ne? Zdaj, kaj razkrijemo? Pač razne življenjske situacije. Ne bi zdaj preveč razkrival, se mi zdi, da to ni v redu, ampak... Ja, njegovo pot bomo spremljali, se pravi, zdaj na tej točki, ko so se preselili na vas zaradi njegovih neuspelih finančnih malverzacij, njegov cilj je, da se poskuša iz te luknje zvleči. Zdaj bomo pa videli, kako to naredi, ali mu uspe, ali ne uspe in kaj vse drugo vpliva na to. No in obenem biti še oče in tako, in mož, tako, ja. Še ena nepričakovana skupna točka nekaterim vašim likom pa je podjetniška žilica, kar velja tako za Gregorja tukaj, kot za Mareta v Hiši ljubezni, pa Stanka v Idi, ki je pela tako grdo in seveda tudi za Škorca. A vas to vrstni liki bolj privlačijo, ker so nepredvidljivi, ali je to spet povsem po naključju? Jaz mislim, da je to se čisto po naključju zgodilo. V bistvu sem zdaj šele, ko ste to omenili, sem to povezal. Jaz sam ne bi, se mi zdi, da imajo neko drugo skupno točko. Ampak ja, ne vem, pač te vloge so tako prišle do mene, ni zdaj, da bi kakorkoli jaz vplival na to ali pa rekel, tole bi. Ja, ampak se mi zdi, vseh nas je nek ta, se pravi, gon po preživetju, kakršnekoli, se pravi, ali pa izboljšati svoje življenje, ali nekaj spremeniti, in zdaj vsi ti karakteri pač verjetno res imajo to, da so zdaj na neki točki, na neki mejni točki. To je v bistvu res, zdaj, ko razmišljam za nazaj, da vsak je lih nekje, ki se ne počuti najboljše in poskuša nekaj spremeniti, zdaj vsak pa na svoj način. No. Ampak se mi zdi, da tako tudi je v življenju, ne, da smo skozi, ali ne vem, redko kdaj si rečemo, evo, da smo pa zadovoljni, zdaj pa je to konc. Skozi stremimo k nečemu, ali pa nas življenje zapelje nekaj, da moramo spet vse na novo preuprašati. Tako da se mi zdi, to je ena čisto življenjska stvar. Ja, si tudi en ta podjetniški lik je dosti bolj zanimiv za pripovedovanje zgodb, kot pa nekdo, ki pač hodi v pisarno. Ja, verjetno je tudi nekaj na tem, čeprav niso zdaj vsi ti podjetniki, no, ampak vsi so v neki svoji, v tej poslovni karieri so malo, se ne znajdejo. Kot nekak s temi poslovnimi žilicami si bolj, se pravi, tale v Takšno je življenje, pa ja, iz Hiše ljubezni, ki je tudi bil stisnjen v kot in skozi hoče nekaj rešiti. Druga dva se mi zdi, da nista zelo, tako da bi prav imela poslovno žilico. Jaz tudi osebno je nimam. Tako da, ne vem. Zdaj na odru ste se uveljavili kot dramski, igrali za dramske vloge, ste tudi prejeli več nagrad, Borštnikovo, Severjevo in tako naprej. Ampak na malih ekranih pa velikem platnu pa ste pogosteje v komičnih vlogah. A je to spet bila odločitev ali
so vas te vloge tako našle, vas filmski režiserji drugače vidijo? Ne vem, jaz to ne vem. Ja, spet je splet na ključi, ni stvar nobene moje, ne vem, odločitve. Mislim, da ta naš svet, filmski, televizijski, je v Sloveniji tako vseeno podhranjen, da v bistvu redko imaš priložnost, da bi rekel, ne, to pa ne bom, ali pa to pa ne bom. Vsak je zelo lačen in vesel tega, ko priložnost pride. Tako da, ne vem, tudi kar se tega tiče, kako me filmski režiserji vidijo, ne vem. To se mi med sabo igralci pogovarjamo, da si želimo kdaj, da bi nas več prišli v gledališče pogledati, ker imamo tam vseeno eno širšo paleto karakterjev igramo. Tako da, ne vem, absolutno si bi želel tudi nekih temačnejših, resnejših vlog tudi pred kamero. To pa nič ni bilo odvisno od mene. No. V bistvu razen to, da ko sem šel na audicijo, ali sem jo dobil, ali so mi kar ponudili, ampak če me tako vidijo, upam, da bojo videli, da sem sposoben še česa drugega. Kako pa je vam igrati komične vloge drugače? Mislim, ker na odru vseeno zelo redko dobite to. Ne, vse so. Jaz sem najraje te vloge, ki imajo vse to noter. Se pravi, da je to kompleksna vloga, zato ker tako kot tudi življenje je. Se pravi, da so v nekih resnih trenutkih so komične in obratno. In tudi ne pristopam k vlogam kot, ta pa je zdaj komična ali pa ta pa ni. Ne? Se pravi, mogoče celo je tako, da v nekih komičnih vlogah poskušam iskati še nek resen moment, nekatere, ki je a priori resno napisana, pa iskati še neko lahkotnost oziroma humor. Prav v Hiši ljubezni je prav ta podobna kombinacija kot pri Bedakih in konjih, recimo, ker je v osnovi. Ne, vse gre zelo za res, ampak so situacije takšne, da so pol. In tudi v samem pristopu, ki gre ni zdaj, zdaj pa bolj komično. Se mi zdi pravim, da vsake z neko resnostjo, ker tudi se mi zdi, da je te ravno komične vloge treba z blazno mero neke resnosti odigrati, da je potem ta komični učinek, da deluje. Ne. Tako da v mojem pristopu ni neke razlike. Blazne. Zdaj, v prihodnjem letu vas bomo lahko videli še v eni komični vlogi in sicer v filmu To je rob, kjer igrate kriminalista, vodjo preiskave. In če se malo pošalim, ste na to gledali kot napredovanje glede na Jezero? Ne, nisem tako gledal. To je tudi ta pa je slučajno uletela ta vloga kar zelo na hitro, na zadnji moment. Jaz tudi nisem tega filma videl, tako da sploh nisem malo že pozabil. Vem, da sva s Tjašo Železnik, da sva policista. Tudi ne vem, ali je komična vloga ali ni, to sem zdaj že, Vaš lik ima zelo filozofske poglede na vse skupaj in je tudi zgleda kot tak v trenčkotu in zamišljen. Točno. Tjaša pa, njen lik pa vse ve in takoj razreši primer in je vedno čist na tekočem. Žal ni uspelo še videti, tako da težko komentiram, ampak je bilo zelo prijetno snemanje z Gregorjem Mandolškom in s Tjašo in tako da upam, da bo ljudje pogledali in da bo. Meni sta bila ta dva stranska lika najboljši del filma in mislim, da bi lahko imela svoj spin-off serije. Dajmo nadaljujemo. Ker je res dober humor, koliko sta različne in koliko pač v bistvu se potem tudi vse skupaj poklopi, tako da bi lahko bil en dober taka komična kriminalka. Zdaj mi pa še zanima, v bistvu, kaj vas je v osnovi pritegnilo k igri, k teatru? Kako ste začeli? Ste v gimnaziji že? Gimnazija, v bistvu je šlo vse za en splet na ključi. Se pravi, v gimnaziji je bila točka, ko smo morali izbrati obvezne izbirne vsebine in meni na tistem listu, ki je visel na oglasni deski, se mi je sam dramski krožek, se mi je zazdel, da to ok. In potem sem šel tja in smo tam začeli delati, bila je zelo kreativna ekipa tam in talentirana, tudi moj kasnejši sošolec, ki je šel na režijo, je bil tam, se pravi, da smo bili kar srečno na ključe, da smo bili taki na kupu zelo... Kter pa? Kteri? Uroš Nikolič je bil tam. In me je to potegnilo in potem smo imeli te neke produkcije in v bistvu pol so
jaz sam nisem izdelal, ampak so mi pol drugi začeli, ti pa nekaj je v tebi, daj probaj, pet naprej, tralala. In pol sem šel sem šel probat na akademijo, sploh nisem vedel, kam se spuščal, nisem poznal tam nobenega in sem bil sprejet in pol se je tako začelo. Čist v bistvu tako po nekem naključju, ne z neko pravo željo. Ampak pol, ko pa sem začel, pa me je to začelo vznemirjati in res zanimati. Tako da je potem sem začel ogromno in filmov gledati in v teater hoditi in se probati naučiti čim več o tem in brati o tem. In pol me je podvodila do tega podcasta. Se na začetku kariere zgledovali po katerem slovitem igralcu, hočem biti Brando ali jaz sem bil, mislim, kar se tiče te generacije, se pravi post-Brandovcev, De Niro, Pacino, Hoffman, Nicholson, to so bili moji ljubi. So bili moji, pol pa seveda Daniel Day-Lewis, pa še več teh, no, ampak ja, ni bilo tega, mislim, vsak je sanjaril, da bi tudi imel take vloge in naredil to tako transformacijo in vse to, tako da so mi bili, ne pa da bi jih prav zdaj posnemal ali pa karkoli, to se ne da, no. Tako da jaz sem zrastel ob tej generaciji teh velikanov, no. Novi Hollywood. Novi Hollywood, ja. Da se še ozriva malo v prihodnost. V bistvu, kaj pripravljate, oziroma se bo Mare vrnil v drugi sezoni Hiše ljubezni, se dela kaj na tem? To tudi zdaj ne vem. Tudi, nekaj je bilo v zraku, zdaj pa ne vem, kako to poteka vse skupaj. Kar zdaj zaenkrat vem je, pač kmalu začnem nove vaje v gledališču za predstavo Besi, ta roman Dostojevskega. Tega se zelo veselim. To je v bistvu zdaj edina stvar, ki jo imam tako na lagerju za naprej, da lahko za gotovostjo rečem. Ostalo pa ne vem, kaj se bo zgodilo, ali bojo stvari prišle. Je takšno življenje, je prva sezona posneta že, ne? Ja, to smo končali par tednov nazaj. Mislim, da zdaj tudi ni od nas ne vem, ali se bojo ti na vodilnih mestih odločili, ali za naprej, ali ne. Seveda mi vsi si želimo, da. Tako da držimo pesti, da bo kaj. Kako pa je bilo na teh lokacijah snemati na Gorenjskem? Krasno je bilo. Jaz sem v bistvu jaz sem celo prvič šel tja na Jezersko. Nisem bil dostikrat v teh koncih. Je res lepa ta kulisa teh gora in narave, tako da res je drugače, kot tam teh zatohlih studijih, sploh poleti, ne. Malo se tam oddahniti ali pa se malo sprehoditi stran, pa ta zrak vdihati in te naše lepe gore pogledati. Tako da zelo prijetno, se mi zdi, da tudi tam okolica, da so nas lepo sprejeli, se mi zdi, z odprtimi rokami. Vedno so fajn, mislim, da smo tudi srečo z vremenom, ki nam lahko kdaj zagode ta snemanja, ampak res lepo, no. Res lepo. Kako pa je bilo zdaj z Milo Furst, ste sodelovali in v Hiši ljubezni in tukaj, ampak čist drugih vlogah, kako je bilo to? Meni se zdi ona krasna in zelo talentirana, se pravi, v Hiši ljubezni je bila ena od teh mojih zaposlenih, tu pa je bila moja najstniška hčerka, čeprav je sama že ven z tega najstništva, se pravi, je mlajša od sebe igrala, ampak se mi zdi tako zgleda, kot da je ta prava za to. Mislim, njo se spomniš kot mlajše punce, ko sem pri njenem očetu, ko smo kdaj karte igrali in je ona tam skakala okrog. Tako da je res zrasla pred mojimi očmi in je res krasna in se mi zdi res talentirana in tako. Mitek ima pa toliko zanimanj, da ona je še DJ-ka in vse to. Tako da zelo prijetno, no. Mislim, nisva pač nadaljevala sva nek odnos, tam so se bolj spoznala v Hiši ljubezni, čeprav nismo imela toliko scen skupaj, ampak ona je taka oseba, da z lahkoto se z njo pogovarjaš, zelo odprta, dostopna in s takimi je pač zelo prijetno sodelovati. Jaz se v Hiši ljubezni se mi zdi, da je dosti bolj prišla v ospredje. Že s tem z tatuji in s tem imidžem je zelo tako razgiban lik je. Se tudi po moje še ni, še ni prišla naprej. Tu pa je ta
se pravi, mislim, da tudi ona točno ve za vsako situacijo domačo s tem najstniškim uporništvom se mi zdi, da tudi iz lastnih izkušenj dosti prinesla. Mislim, ne, ja. Smo vsi pri takih. Tako. Tako da ja, in sploh in tudi tale, ko srednjega sina igra, je tudi se mi zdi zelo bil, mislim, se mi zdi krasen vse, kar sem ga zdaj videl. Ja. Tako, in ta malo, vsi. Zanima me še, ali lahko v kratkem ponovno pričakujemo, zakaj sva ločena, ker se mi pa zdi, da v prvem delu leta je bilo ful predstav, zdaj pa jih... Aha, zakaj sva se ločila? Zakaj sva se ločila, ja. Ne, to je pač predstava v Mestnem gledališču iz pretekle sezone. Ja. Pri nas pa zdaj tako potekajo stvari, se pravi, mi dva sva to z Jano Zupančič to igrava, mislim, da je bila kar lepo sprejeta predstava in lani sva vse te abonmaje odigrala, letos pa je tako, da se zdaj v bistvu sezona še dokaj prav začela in so na vrsti te predstave, ki se zdaj delajo. Se pravi, zdaj smo imeli premiero tega Osvajalca in zdaj to igramo, potem pa se počasi začnejo vračati ta starejše predstave. To je zato ni na sporedu, rekli so, da bo, itak veva, da imava še gostovanja razna, tako da slejko prej se bo vrnila. Ja. O čem pa je ta predstava Osvajalec? Te pa nisem je še uspel videti. Osvajalec je pa, to je režiser Sebastian Horvat, ki je priredil tekst Andreja Hinga, ki se v bistvu ukvarja s španskimi konkvistadorji, ki so zavzeli Ameriko. Preko tega seveda govori zelo točno o današnjem svetu, se pravi, najdemo paralele z današnjim svetom in temi našimi zdaj velikimi osvajalci, diktatorji, ki jih zdaj vsakodnevno vidimo na televiziji, verzije njih. In Sebastian Horvat je ta tekst vzel in ga priredil v eno tako, jaz bi temu rekel, zelo tako malo klaustrofobično, zelo na nek način senzualno predstavo. Se mi zdi, da ta je neka, glavna je ta neka atmosfera tega, postavil jo je v bunker, kot nek bunker fiktivni pred tretjo svetovno vojno in se mi zdi, da v neki atmosferi je zelo tako tesnobna predstava, ampak govori o svetu, ki ga zdaj živimo in gledamo po televiziji. Na nek, se mi zdi, da zelo močen način vpliva na gledalce. Tako da to je zdaj aktualna predstava. No, super. Ja. Matej Puc, lepo vas je bilo gostiti v podcastu, veliko uspehov še naprej. Hvala. In nasvidenje. Nasvidenje.